Živja, sem Jana Pristošek in spet smo skupaj. Danes bom govorila o eni zoprni temi in to je ločitev. Pravzaprav bom govorila o času pred ločitvijo. Kaj se dogaja takrat, ko se mi odločamo? Zakaj se pravzaprav odločimo, da se bomo ločili? Koliko hitro se ljudje odločimo za ločitev je odvisno od našega karakterja, od prepričanj, od impulzov in od čustev, ki so v nas oziroma od čustvenih energij globoko v našem nezavednem. So ljudje, ki se odločajo, da se bodo ločili, pa se nikoli ne ločijo. In so ljudje, ki o ločitvi niso niti premišljevali in se razidejo čez noč. Kaj je prav in kaj ni narobe in kaj je narobe, ne zna tukaj noben povedati. Zato, ker smo ljudje različni in vsak rabi svoj pravi način, da gre čez ločitev oziroma čez neločitev oziroma da ostaneta spet skupaj, da se ponovno povežeta svoj čas in svoj način, svoj pristop. In danes bi vam jaz rada povedala par načinov, preden se dokončno odločite, kaj lahko naredite. Ločiti se ni problem. Ločimo se formalno, tako da se odselimo, da damo not vlogo za ločitev in smo ločeni. Mi živimo v državi, kjer nas nihče ne more prisiliti v zakon. Ni treba dati nobenega razloga. Samo želja, hočem biti poročen ali nočem biti poročen, je dovolj. Mislim, pravzaprav nočem biti poročen je dovolj za ločitev. Iz tega izhaja to, da sam postopek ločitve je zelo enostaven. Kaj pa ni enostavno? Enostaven pa ni čustveni del ločitve. Kako pa sleda čustveni del ločitve? Čustveni del ločitve je pa v nas, v vsakem posamezniku in to je tisto, kar je tako globoko in to je tisto, do česar mi težko pridemo. Zakaj? Zato, ker mi si v glavi razlagamo stvari drugače. Mi si v glavi razlagamo stvari, preprosto povedano, tako kot nam paše. Mi ustvarjamo določene misli, scenarije, predvidevanja ali na podlagi tega, kar izhaja iz našega nezavednega in predpostavljamo, da so tudi drugi ljudje takšni, se pravi, da je tudi naš partner tak, da bi, ali naš mož, da bi on to naredil, da on to misli, da to dela zaradi tega, da mi tega ne bi nikoli naredili ali pa karkoli drugega. Se pravi, mi izhajamo iz sebe, tako kot pri vseh drugih stvarih, tudi tukaj izhajamo iz sebe. Ne moramo mi predvidevati neke stvari, kako bi nekaj izgledalo, če tega ni v nas. Mi ne moremo nekaj čutiti, če tega prej ni v nas. In točno za to gre. Gre za to, da se mi ne ukvarjamo z drugo osebo, da se mi ne ukvarjamo z možem ali pa s partnerjem. Ampak gre za to, da se mi ukvarjamo s sabo. In veste, kaj je pri tem, ko se mi odločamo, da gremo narazen, težko se je soočiti sabo, težko je biti pošten sabo, težko je stopiti pred ogledalo in pogledati sebe in pogledati del, ki smo ga mi prispevali k temu, da je naše razmerje šlo narazen, da sva si s partnerjem, z možem, vsak na svojem koncu. Tukaj sploh ni pomembno. A ste vi uradno poročeni ali vi leta in leta živite v izvenzakonski skupnosti? Gre za čustveni del in čustveni del je tisto, kar nam v primeru, da se želimo ločiti in je res hudo, ne dovoljuje, ne zmoremo mi tega koraka ali del, da se mi že ločimo, lahko se ločimo zelo hitro in potem ne moramo iti naprej. Jaz delam z ženskami in jaz razumem ženske in ne morem delati, razumem tudi moške, ampak sem se opredelila s tem, da bom jaz pomagala ženskam. Torej bom povedala iz ženskega vidika ženska, kako si lahko pomaga. Se pravi, gre za to, da se vprašamo, kako jaz gledam
mojega moža. Kaj o njem mislim? Kaj od njega pričakujem? Kaj jaz od njega hočem? Kakšen? A je to ljubezen? Ali je to navezanost? Ali je to strah pred prihodnostjo? Ali je to strah, kaj si bodo mislili drugi ljudje? Ali je to groza pred tem, da bom ločena? Ali je to tisoč in ena stvar lahko v našem nezavednem? Ampak vprašanje si moram postaviti jaz sama sebi. Kaj pa mi delamo? Mi se usmerimo navzven. Zakaj si tak? Zakaj nisi drugačen? Ženska pravi, na živce mi gre zaradi tega, ker on bi hodil skozi okoli, je treba tudi kaj doma narediti, je treba tudi kaj delati, za vse sem sama in la la la. Druga ženska pravi, moj mož samo dela, cele dneve samo dela in jaz bi rada, da bi bil tudi malo z družino in da bi tudi kdaj kam šli. Tretja ženska pravi, moj mož sploh nič ne dela in jaz bi rada videla, da bi karkoli delal, ali da je dela, ali pa da vsaj kam gremo, zato ker je skozi na kavču. Četrta ženska pravi, mojega moža ni nikoli doma, ali dela, ali je s prijatelji, ali je okoli, jaz ga sploh ne vidim. In jaz se bom kar ločila, jaz tako ne morem več, jaz do njega ne čutim več, jaz sem se od njega čustveno oddaljila. Vse tako jasno, redko kjera pove, ampak pač pove, ne govorim z njim, ni mi več do spolnosti, ne prenesem njegovega dotika, zakaj bi mu jaz nekaj razlagala o otrocih, če njega nič ne zanima, če ne vpraša, zakaj bi mu jaz razlagala, kako se počutim, če me ne vpraša, ni mu mar zame, samo briga se samo zase. Kaj se tukaj narediti? Kdo ima prav? In jo vprašam, Nisem jaz tista, ki odloča, ostanite ali pa pejte stran. Jaz lahko samo vprašam, kako se počutiš? In tukaj potem zmanjka, kako se počutim. A imaš zamere do njega? A si jezna na njega? A si užaljena? A si želiš, da bi te rešil? Kaj pravzaprav želiš od njega? Preden greste, se vprašajte, kaj bi mogel mož narediti, kaj bi mogel moj partner narediti, da bi jaz ostala? In tukaj boste dobili odgovor. In ko boste dobili odgovor, bo odgovor, hočem, da me sliši. Ok, potem mu povejte. Hočem, da mi pokaže, da me ima rad. Ok, kdaj ste mu nazadnje povedali, da ga imate vi radi? Hočem, da sem mu pomembna. Ok, kdaj ste mu nazadnje pokazali, da je on vam pomemben? To ni zafrkavanje. Absolutno ne. In ženska reče, zakaj moram potem jaz narediti, zakaj ne on, zakaj moram biti jaz tista. Ja, preprosto zato, ker en more biti. V zakonu imate trenutno vi tisti, vi imate ta problem, ne on. Njemu je za enkrat še v redu. On še ni prišel na idejo, dajva se ločiti. On še ne razmišlja o tem, pejva narazen, ker do zdaj še nič tazga ni rekel. Ampak, a ste vi njemu povedali? Ne morate razmišljati o tem in se odloča, da boste šli, dokler njega o tem ne obvestite. Dajte najprej narediti. Najprej naredite vse, da boste ostali skupaj. In šele, ko vidite, da ne morate biti skupaj, gresta potem lahko narazen. Zakaj je to tako pomembno? Zaradi tega, da boste potem, če boste šla narazen, lahko šli naprej. Nič ne pomaga, veste, jeti narazen in po pol leta ugotoviti, ojej, kaj sem naredila. Nič ne pomaga jeti narazen in ugotoviti čez pol leta, ojej, kako bom pa jaz lahko zmogla. To je zelo težko, to je v bistvu še težje kot ostati, zato se morate na te stvari pripraviti. Ločitev v afektu, odhod v afektu. Je nekaj najslabšega, kar lahko naredite. Zato, ker takrat so čustvene energije tako močne, da povozijo ves razum, vso logiko, vse posledice. Na ločitev se je treba pripraviti, točno tako, kot se je treba pripraviti na to, da se bomo poročili, oziroma da bova živela skupaj, da bova imela otroke. To ni prav, da se kar zgodi. Vse se zgodi. Ampak potem, ko se zgodi, moramo iz tega, kar se zgodi, potegniti to, da bo za vse najboljše. In če grem jaz korak nazaj, se pravi,
Če se odločate o tem, da se boste ločili, se najprej pomenite sabo. Najprej se pomenite sabo, koliko imate zamer, predelajte zamere. Koliko imate bolečine, predelajte bolečine. Koliko ste jezni na njega, dajte se razjeziti, ampak v sebi, ne v njega. Ne, on ni kontejner za vaše frustracije, tako kot vi ne smete biti kontejner za njegove frustracije. In šele potem mu povejte, da na način, kot živite, niste zadovoljni in da si želite nekaj drugače. In spregovorite trikrat. Jaz sem to že vse napisala. Zakaj trikrat? Zaradi tega prvič, ker on ne ve. Ne ve, ne zna brati vaših misli. Ne zna, tako kot vi ne znate brati njegovih. Vse, kar si vi mislite, da si on misli, je samo predvidevanje, ni pa res. Vse, kar vi mislite, da on čuti, je predvidevanje, ni pa res. Ni rečeno, da je res. Drugič poveste zaradi tega, ker morda prvič ni slišal, ker ni razumel, ker je bil presenečen. Ker ni doumel, ker ima tudi on svoje obrambne mehanizme, on ima svoje strahove. On ima svoje demone, on ima svojo preteklost, prepričanja, rane. Moški imajo točno tako rane, kot jih imamo ženske. In tretjič, poveste zaradi sebe. Ker če se trikrat nič ne spremeni, potem veste, da bo vaš zakon ostal takšen, kot je. In potem se vi odločite, ali boste v takšnem zakonu ostali in živeli in kako boste organizirali svoje življenje, ali boste odšli. Ta, kako boste ostali organizirali svoje življenje, je čist druga tema, zato se zdaj ne bom s tem ukvarjala. Ampak vi morate njemu povedati, kako se vi počutite, kako se vi v razmerju, v izvenzakonski skupnosti, v zakonu počutite. Ampak to ne povemo na način, ti si kriv, ti si kriv, ti si kriv, ti si kriv. Zato, ker smo mi po svoji svobodni volji v razmerju in moramo prevzeti en del odgovornosti za to. Lahko pa rečete, jaz se počutim tako in tako. Jaz čutim tako in tako. Jaz ne čutim tvoje ljubezni. Jaz ne čutim, da sem ti pomembna. Jaz ti lahko zdaj delam krivico in mi je zato žal, vendar bi rada, da ti mene slišiš. Želim si, da bi me slišal, da bi premislil in da bi skupaj ugotovila, kaj lahko narediva. Jaz se ne počutim videno, ne počutim se slišano, počutim se ujeto, počutim se nevredno. In ne vem, kaj ti misliš o tem. Želim slišati tvojo plat. Jaz v razmerju, jaz v izvenzakonski skupnosti, jaz v zakonu nisem srečna, nisem zadovoljna in ni dobro zame. In ko to ni dobro zame, ni dobro tudi zate in ni dobro za najine otroke. In jaz bi tukaj bi rada, preden bo prišlo tok deleč, da se bom začela odločati, ali odidem, rada pogledala, se pogovorila s tabo, prisluhnila tebi, kako se ti počutiš. Bi rada vedela, kako se ti počutiš, kako ti vidiš najin zakon, kaj lahko midva spremeniva. Rada bi, da mi poveš, kaj jaz lahko naredim zate. In rada bi, da me vprašaš in resno misliš, kaj jaz lahko naredim zate. Oziroma, da me vprašaš, kaj ti lahko narediš zame. In večina ljudi bo rekla, da je to le utopija, pa ni. Ženske, s katerimi jaz delam, jih pripravim do tega, treba jih je čustveno pripraviti do tega, da so to sposobne reči brez grenkobe, brez zamer, ker prej je treba predelati zamere, prej je treba se postaviti pred ogledalo in reči, moj delež v zakonu je tak in tak in tak. In to, kar jaz delam, to, kar jaz mislim, to, kar jaz na ta način, kot se jaz obnašam, ni čisto optimalno. In ko mi to predelamo, ko ne gre za to, da se morate spremeniti, ker se ne moramo spremeniti, mi se ne moramo spremeniti na ukaz.
Mi se lahko spremenimo, če drugače čutimo v sebi. In ko to naredimo, lahko naredimo popolnoma drugače. In velik zakonov je postalo bistveno, bistveno močnejših. Prišla sta skupaj, začela sta razumeti drug drugega. Ne gre čez noč, absolutno ne. Ampak po drugi strani pa boste točno vedle, pri čem ste. Leta tečejo, meseci tečejo, leta tečejo, deset let se obrne, kada bi mignil. Kar naenkrat je 10 let mimo. In 10 let ste nesrečni in enako delate, 10 let delate enako. V čem je smisel? V čem je smisel? Pasivne agresije, nagajanja, tišine, razbijanja, kričanja. V čem je smisel? Ni. Naredite nekaj zase, imejte radi sebe. Morate pogledati stil navezanosti. Koliko ljudi ostane skupaj, ker se sploh ne mara, ampak ne morajo jeti narazen zaradi tega, ker ne morajo živeti sami. In to stisko, ne morem živeti sam, prenesejo na partnerja in so jezni nanj. Ker so ujeti z njim, pa partner nima nič pri tem. In še bi jaz lahko naštevala. Ampak to je v nas. In kaj je v nas, moramo ugotoviti sami. Tako kot ni knjige, tako kot ni ali ne, kako vzgajamo otroka, zato ker je vsak otrok drugačen, zato ker vsak otrok rabi nekaj drugega, tako je vsako razmerje drugačno, ker oba vnašava najne notranje vsebine, ki so v nezavednem. In če sva dovolj zrela, če sva dovolj čustveno stabilna, sva se sposobna pogledati v ogledalo in najprej povedati sam sebi, kaj jaz lahko naredim, da bo v mojem zakonu, v mojem razmerju boljše. Lahko pa manipuliramo, nalagamo krivdo drug drugemu, ne prevzamemo nobene odgovornosti. Najdemo tisoč in en izgovor, živimo v iluzijah in tako se krog vrti iz dneva v dan. Ti si kriv, ti nisi to, jaz sem hotla to, jaz nisem kriva, jaz želim vse dobro za družino, ti si pa tisti, ki vse podira. Pa temu nikoli ni tako. Kadar sta dva skupaj, skupaj določa ta dinamiko. In ne gre za iskanje krivde, zato ker iskanje krivde ne pomaga, čisto nič. Gre za to, da poiščemo, kaj je v meni, da meni tak zakon odgovarja. Kaj je v meni, da jaz to dovoljujem. Kaj je v meni, da jaz pristajam na nekaj, kar škoduje mojim otrokom. Za to gre. In to ni enostavno. To ni enostavno. Ampak z notranjo močjo, s tem, da mi pogledamo vase, da predelamo rane, da poiščemo vse tiste prestrašene, žalostne, užaljene, prizadete, ranjene, notranje osebe, odrasle ženske, jih potolažimo, peljemo na varno in potem se to razbremeni, to zgine. To nima več nobene moči, ne v eni uri, v parih tednih pa. In to je tisto, kar ljudi osvobaja, to je tisto, kar vas bo osvobodilo do te mere, da boste vi na situacijo, na svoj zakon, nase lahko gledali drugače. Dalo vam bo notranjo moč, dalo vam bo občutje varnosti, jaz zmorem. In takrat se boste vi notranje pomirili in boste lažje ostali oziroma boste lažje odšli. Ena in druga možnost, popolnoma enako, enaka količina, enaka možnost je ostati ali iti. Ampak važno je to, kako se vi počutite znotraj sebe. Zato si poišči informacije. En način te razbremenitve notranji, en način, kako pride do teh notranjih vsebin, vam ponujam jaz. Imate individualna svetovanja, skupine, delavnice, tečaj, Facebook skupino Čarobni odnos, dve knjigi,
YouTube posnetke. Ja, nekaj od tega, poleg tega, poleg vseh ostalih terapevtov, ki vam nudijo podobne zadeve, poiščite nekaj, kar vam je pisano na kožo. Vprašajte se, kaj jaz hočem, kaj je dobro zame, ali to, kar jaz zdajle mislim, a mi to koristi, a je to dobro zame, a je to, kako jaz zdaj živim, kako jaz zdaj delujem, a je to dobro zame, a mi to koristi. In če vam ne, če je odgovor ne, potem poiščite nekaj drugega. In če je odgovor ja, potem delajte to naprej. Mejte se radi. Kmalu se spet vidimo, kmalu se spet slišimo in čau.